Geodetska uprava že od leta 2007 spremlja dogajanje na trgu nepremičnin, pri tem pa vseskozi preverja in posodablja modele vrednotenja. Med 1. in 30. oktobrom je predvidena javna razgrnitev teh predlogov modelov vrednotenja. V tem času bo geodetska uprava objavila poskusno izračunane vrednosti o vseh nepremičninah, ki so evidentirane v uradnih evidencah, na podlagi teh razgrnjenih modelov. Lastniki nepremičnine imajo v času javne razgrnitve predlogov modelov vrednotenja možnost podajati pripombe na predloge modelov, ki jih je pripravila geodetska uprava skupaj v sodelovanju s strokovno javnostjo, kot tudi v sodelovanju z občinami. Ko bo ta javna razgrnitev zaključena, bo vlada sprejela te modele in na osnovi teh modelov bojo tudi vse nepremičnine dobile novo podobno, pa vendar malo spremenjeno vrednost, kot jo imajo sedaj. Bistvenih sprememb pri podatkih o vrednosti nepremičnine ne bi smelo biti, saj so lastniki dolžni o spremembah obvestiti GURS, poudarja Bačar. Lahko se pa zgodi, da je kakšna občina recimo spremenila kakšen občinski podroben prostorski plan. In če je določeno zemljišče, ki je bilo do sedaj po namenski rabi kmetijsko, bo sedaj postalo zazidljivo, v tem primeru je to lahko bistvena sprememba. Zato je tudi razgrnitev teh modelov na občinah. Poskusnih izračunov GURS v času javne razgrnitve ne bo pošiljal po pošti, temveč jih bo objavil le na spletu. Kuverto z podatki o posplošenih vrednostih in podatki o nepremičninah bojo dobili ljudje domov šele po 1. aprilu prihodnje leto. Z množičnim vrednotenjem želi GURS za vsak objekt določiti posplošeno vrednost, ki se bo najbolj približala tržni vrednosti, a dejansko se ta določi s prodajo na trgu. V Sloveniji sicer vsako leto prodamo le 1% vseh stanovanjskih hiš in 3% vseh stanovanj.